Zlato, srebro, obresti na dolg in tiskanje denarja. Že pred začetkom svetovne finančne krize, pred 10 leti, so glavne svetovne centralne banke tiskale denar preko vseh razumnih meja. To se vidi tudi na grafu na sliki, ki prikazuje letne spremembe velikosti bilanc centralnih bank po svetu v primerjavi s spremembami zlatih rezerv. Če poenostavimo, je normalna stopnja tiskanja denarja v gospodarstvih enaka stopnji gospodarske rasti in statistične inflacije. Če je v Sloveniji stopnja gospodarske rasti 3,2% in inflacija 2%, bi bila normalna stopnja potreb po novo natisnjenem denarju 5,2%. Stopnja rasti, kot jo prikazuje Evropska centralna banka za celotno Evropo, pa znaša preko 27%. Ali ste se vprašali kdaj, kam gre ta denar? Ali imamo mogoče inflacijo v prekomerni rasti delniških trgov ali nerealni rasti cen nepremičnin? Kako varen pristan se vam zdi nakup švicarskih frankov, če vidimo, da švicarska centralna banka tiska denar še bistveno hitreje kot Evropska centralna banka? In to je preko 39% v enem letu. Razpredelnica, ki je pred vami, prikazuje letne spremembe cen zlata od leta 2004 naprej. Vidimo lahko, da cene zlata ne rastejo vsako leto. Leta 2013 smo doživeli tudi zelo konkreten padec cen zlata. V evrih za preko 30%. K gibanjem cen zlata v preteklosti se bom posvetil v enem izmed naslednjih video prispevkov. Kar pa bi tukaj želel izpostaviti je, da zlato dolgoročno raste v primerjavi z vsemi papirnatimi valutami. Oziroma obratno, vse papirnate valute zaradi prekomernega tiskanja denarja izgubljajo proti zlatu. Kljub temu, da zlato ne prinaša obresti, pa je od leta 2004 povprečna donosnost zlata v primerjavi z bančnimi depoziti precej višja. Globalni dolg je še bistveno večji od celotne količine denarja v obtoku in dosega zgodovinsko rekordne nivoje. Za vsak dolg se plačujejo obresti. Razlog, zakaj centralne banke ne morejo dvigniti obresti na predkrizno raven, je ravno v stroških obresti na dolg, ki se potem nenormalno povečajo. Edina rešitev je zmanjševanje dolga ali inflacija. Kateri scenarij je bolj verjeten, presodite sami. Ampak vprašajte se, ali poznate katero državo, ki je že kdaj odplačala svoj javni dolg. BIS banka, to je banka za mednarodne poravnave iz Švice, nekateri rečejo tudi centralna banka vseh bank, je že pred leti ugotovila, da države ne bodo morale v nedogled nositi bremena plačila obresti na javni dolg. Najbolj rizične države naj bi samo za obresti na svoj javni dolg kmalu plačevale preko 10% in nato tudi preko 20% bruto družbenega produkta. Ta ekspertiza žal ni vedela, kako se spoprijeti s temi težavami. Kaj se zgodi, ko državljani ne morejo več plačevati svojih kreditov? Lahko vidite, kaj se je zgodilo v tem primeru z Jugoslavijo, Venezuelo, Argentino ali Zimbabvejem. Zgodil se je bankrot države in visoka inflacija. Ali ste tudi vi že pripravljeni na kaj takega? Lastniki zlata in srebra so inflacijo vedno lažje preživeli kot tisti, ki zlata in srebra niso imeli. Torej, če vas zanima nakup zlata in srebra ali pa samo dodatne informacije, vas vabim, da stopite v stik z nami preko enega izmed tukaj navedenih načinov. Če se za nakup odločate prvič, pa vam pred prvim nakupom priporočamo individualno svetovanje, ki vam ga v podjetju Elementum nudimo po celi Sloveniji. Z veseljem bomo na področju vaše investicije v plemenite kovine skupaj našli pravo rešitev za vas.